Karışma bu zamanlar karşı karşı. Ya. Hey, danes bom spoznala odlično športnico, para odbojkašico Tijo Vrhovnik. V športu je resni para in v odbojki se zuje vse nas. In danes bomo ugotovili, da je tudi v iskrenosti ni para, ker gre odgovarjati na vaša vroča vprašanja. Živjo. Urška, ja. Če bi morala svojo samozavest opisati kot barvo, katera bi to bila? Bavrica, ker gre iz vseh spektrov, iz ene v drugo. Se bavrica nima črne, mora da je. Ja, pride čez pa to verjetno, ampak mislim, stvar je o tem, da je več različnih samozavesti in mislim, da tista športna, če se že v športu pogovarjamo. Če bi že mogla, sem bi rekla kaka rumena, ker se mi zdi, da je taka svetla, rada sem taka naspidirana na igrišču, ker to me pol motivira, ko nisem motivirana. Ko pa nasploh, ko si rekla, si na splošno v življenju, moraš imeti neke stvari, ko pa nasplošno, čemu slediš? Mislim, sledim, tudi ne. Tako pač živiš iz dneva v dan, delaš to, kar te veseli. Probam si zapomniti na prosti čas s tistim, ko pač rada delam. Ali je tudi v parašportu veliko rivalstva? Oh, ja, seveda. Vse je tekmovanje. Težko bi šlo brez tega. Ja, vse. Hvala Bogu, a ne? Mislim, to te verjetno. Ja, drugač ne bi bil tekmovalni šport. Ja, itak. Vse to. Ampak prijateljski turniri. Ja, no to pa verjetno neka motivacija. Na kaj si pa pri sebi najbolj ponosna? Da se mogoče ne primerjam več z drugimi, koliko sem se včasih. Ko si pa to nehala, pač si dosti bom? Se mi zdi, da je mi šport kar dosti davno. To ukvarjanje športom, ko vidiš, da se lahko kosaš z drugimi čisto enako vredno. Kateri citat te vedno dvigne, ko se počutiš demotivirano? A se kdaj počutiš spolj demotivirano? To mi je zanimivo, ko vedno dobim to vprašanje, pa nimam odgovora na njega, ker citatov in podobnih vzornikov, idolov pa res ne moram reči, da imam. Itak moraš biti motiviran v športu, ne? Sej ekipni šport je zato, da te v bistvu ekipa motivira, če samo mislim. No, recimo, kako pa premaguješ tiste dni, ko ti ne gre? Včasih imam dost tudi, da se samo pri sebi zjezim na vse, kar je, pa pač spet preklopim in je stvar narejena. A v svoji dnevni rutini uporabljaš kako mentalno orodje, kaka meditacija, afirmacije? Ne, zelo podoben kot tisti citat. Ne bi rekla, trebaš psihologijo študiram, tako da bi si človek mislil, sigurno uporabljal vse različne načine, ne. Ampak ne. Zaznam pri sebi, kdaj bi mogoče rabila malo zadihati, malo se omakniti, pa pač uporabim te stvari, da bi imela pa zdaj nek ritual ali pa rutino. Kaj ti misliš, da je tvoja prednost pred drugimi? Dobro vprašanje, ampak težko rečem, da imam kako prednost. Mogoče to, da pač si pustim, da pač se stvari stečejo, kot se stečejo. Vse se včas velikrat zaradi česa sekiram, ampak tako pač pride tist, pa se tako rečem, da je pust, pa gre. Ne bi rekla, da me pač stvari dolgo premenijo. Kaj te žene naprej takrat, ko že misliš odnehati? Ne vem, če sem zdaj le v zadnjih časih že mislila odnehati. Ja, so slabi dnevi, ko si misliš, oh, zdaj bo, mislim, pa ne konc vsega, ampak ja, ko si misliš. A se mi še da ali ne, a bi pač končala, ampak se mi zdi, da ta neka ljubezen do stvari, ko jih rad delaš, pač te žena naprej pa težko pustiš. Že sam predstavljati si življenje brez tega, kar imaš zdaj, da bi pač recimo hotela odnehati, ne, bomo še večkan. Ok. Je šport del identitete? Ja, 100%. Ti res v marsičem ni para. V športu, v življenju, verjetno v marsikaterih stvareh. V čem pa tebi ni para? Zapiši spodaj v komentar.